Danes si se slekel pred 12 tisoč oboževalkami. Kakšen je to občutek? 12 tisoč jih je bilo? Ma donca. Jaz sem jih na 3 tisoč nehal štet, ker so se toliko drle pa vrščale. To, da če jih je bilo 12, je bil res super občutek. Gleš, mogoče, veš, ko si na odru, si predstavljaš, da se sam eni, malo tudi mogoče kuketiraš s kakšno od njih, oziroma večnimi, ali kako je to, no? Ma ne, jaz ne razmišljam o tem, kako moram itar stanovanje pospraviti, pa take stvari, veš, z mislimi si čist drugje, ne. In tak da ne, logično, ti moraš biti z mislimi točno tam med publiko, sploh če se ona dere, vrešči, da to toliko bolj impresionira, navdihne in, ja, vsako posebej pa vse skup si predstavljaš. Je verjetno to tvoj prvi tak nastop pred tok velikim občinstvom, zdaj pač po tej koroni, ne? Bo koroni, ja, drugače pa pred korono sta bila ena dva takšna eventa že. Ne, to vem, mislim, lih zdaj po koroni. Ja, po koroni je bo to res prvi tak. Kva se spet odpira, se veseliš tega verjetno, ne? Ja, vsi smo komi čakali do, ne? Zdaj, v bistvu, ker iznenada je prišlo tako, koliko je takrat na hitro ugasnalo vse skupaj, tako se zdaj se najenkrat odprlo in ne moreš zadovoljiti vsa popraševanja, ki zdaj prihaja vsem tem času, ker jih je preprosto preveč. Verjetno za vse možne stvari. Koliko si mogoče dobil od najstarejše, no? Ker si pred katero si nastopil zdaj za rojstni dan, pa obletnico, je bilo to 60 let, več, ne? Ne, bila je okrog 80 let najstarejša, drugače, ampak ja, poprečje so bi tam nekje 30 letnice, no. Ampak razno raznih žuri so to, od iklišči in rojstnih dnevov, privat zabav, takšnih in drugačnih, sto in ena priložnost. Obletnica mature, evo. Ja, ločitvena zabava. Don si bil sam na odru, kako to? Ponavad smo te vse vajeni malo z neko drugo družbo? Ja, ponavadi ste me vajeni v večji ekipi. Zdaj je bil problem v tem, da fanti so malo vsem tem času, ko je ta korona stvari dala v svoje smeri, ne, šli malo svoje posle, ne, in smo pač malo v zatišju v trenutnem. In zato vsi tisti, ki mislite, da ste primerni, da bi lahko bili na takem ogromnem odru, ali pa tudi manjšem, smo ni treba na tako ogromnem odru. Lahko je to privat zabava, razno razna, takšna in drugačna. Kot sem že prej rekel, važno, da je fant nekje samozavesten, postaven, sproščen, da ima smisel za move, da znamo pomigati, da znamo nasmejati, da znamo koketirati s publiko. Vse te stvari so pač potrebne za enega takega slači boja na stage-u, ne. Tako da vabljeni vas z veseljem pričakujem. Prav ni treba, da imajo neke zelo izkušnje, fajne je pač, da imajo to, da želijo to, ne? Pač, da so tako, kot sem že omenil, morajo imeti tukaj v sebi, da si želijo to, ne. Drugače pa itak, ko pridejo naš tim, se jih nauči, tako da oni ne rabijo znati te koreografije, ki imamo mi, ker se pač to v fazi samega procesa naučijo, ne.